Dobro večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Najprej naj vam zaželim lepo, srečno, zdravo novo leto. Zakorakali smo van manj ali več po pravi zimski poti, tako kot se spodobi za mesec januar. Nekateri ste ga obeležili zelo bogato, veselo, okrancljano, zdarili. Veliko je med nami ljudi, ki pa si tega niso mogli privoščiti. O takšnih in podobnih zadevah nam bo spregovorila moja nocojšnja gostja, spoštovana gospa Dragica Mirnik. Lep pozdrav, srečno tudi v mojem imenu, zdravja, sreče in veliko takih lepih trenutkov. Lepo, dobrodošli v ženski areni. Počaščena sem, kajti vaše življenje je v bistvu že od samega začetka vaše profesionalne kariere ena velika plemenita dejavnost. Ja, hvala lepa za povabilo. Res je, jaz sem delala 40 let v zdravstvu, ampak življenje te marsikaj nauči. Ob bolezni, ki sem jo preživela po hudih operacijah, sem se odločila, da bom to svoje poslanstvo, znanje, srčnost delila med ljudi. Zato sem se tudi odločila, da grem v eno humanitarno organizacijo in tako so me povabili v Društvo delovnih invalidov Celje, kjer sem še zdaj. Zelo lepo. Ampak bova začeli na začetku, kaj ne? Niste ravno rojena Celjanka? Ne. Niste. Jaz sem tipična Frankolovčanka. Rodila sem se in živela kot otrok v prelepi vasici Lipa pri Frankolovem. Tam živi zdaj tudi moj sin z ženo in mojima zlatima vnučkoma. To je en lep del Slovenije, jaz pravim, to je najlepši kraj. Jaz sem zelo navezana na dom, zelo rada grem gor. In po osnovni šoli sem zakorakala v srednjo medicinsko šolo, opravila podiplomski študij, se zaposlila v zdravstvenem domu Celje, vmes poročila. Zgradila sva z možem hišo, dom v Višnji vasi, kjer tudi sedaj živim z svojo ščirko in zetom. Pričakujemo tudi dojenčka, tako da bomo v hiši tudi štirje, kar nam bo še toliko lepš. Čudovito. Sliši se zelo lepo, ampak ni bilo vse zelo lepo, kaj ne? Bilo je težkih trenutkov, bilo je hudih. Ja, življenje me je preizkušalo. Že kot otrok sem bila ena taka ranljiva dušica, večkrat bolna in sem bila do predšole 4 leta v bolnici. Tako da moji starši so kar mogli eno pot hudo dati skozi, ampak to človek pa pozabi. Ko sem se poročila, sva z možem zidala, imela dva čudovita otroka, ampak imela sva lepe službe, mož je bil privat, jaz sem delala v zdravstvenem domu, na medicini dela, kjer je kolektiv takega, da si lahko vsak samo želi. Jaz skozi pravim, da sem imela enega najboljših šefov. Dr. Rudi Čajevec je bil moj sodelavec, moj šef. Vam verjamem na besedo. Tudi moj dobrotnik. Sem povezana tudi z njegovo potjo v rokometu, ga zelo dobro poznam. Ja. Naš častni zdravnik. Ko mi je mož zbolel, ker praktično čez noč mi je on in tudi ostali moji sodelavci zelo, zelo pomagali, da sem lažje šla skozi to hudo in trnjavo pot, ki se jo zelo narada spominjam. V 3 mesecih sem ostala praktično brez moža, prej je bila pa huda pot. Vedela sem, kaj se mu je zgodilo, da mu ni pomoči, da me čaka eno samo trpljenje. Ampak sem skušala to kot sestra mu zelo, zelo pomagati, ga negovala. Tu trenutka nisem dovolila, da bi bil v bolnici. Ampak se je splačal. Zaspal je spokojno in jaz vem, da sem naredila za njega vse. Zelo ga pogrešamo, seveda, jaz nisem bila navajena marsikaj pri hiši narediti. Zdaj se pač moram obrniti na otroke, prečudovite sosede, v kateri soseski sem res zelo, zelo srečna, ker pri nas je sosed sosedu. Pomagamo si drug drugemu, lepo živimo in tudi takrat je bilo. Pomagali so mi, tako da in tudi zdaj jim jaz to vračam, tudi prej, če lahko jim prisluhnem in pomagam, ker v kraju, kjer živimo, da sosed soseda po strani gleda je nekaj najhujšega, kar je lahko. Bravo.
Želim vam, da vam uspe ohranjati takšne sosedske odnose in pa sploh človeške, res. Upam, da je to tako. In ljudje se celo življenje kalimo, učimo drug do drugega. Ker tudi, če si ti prijazen, sigurno, da dobiš neprijazno besedo nazaj. Tako. Včasih pač moraš mečkam pogledati na mest na desno, pogledaš na levo, pa se ti odpre svet, pa je drug dan sigurno lepši. Tako je. In kar gre. Tudi, ko dežuje, mora spet za dežjem sonce priti. Tako, posijati sonce, tako. Ne? In vedno posijati. Res je. Se pravi, da je morda že ta vaša, pravite, dolgotrajna bolezen pred osnovno šolo nekako vam sugerirala, da bi vi pomagali ljudem, da bi opravljali ta plemenit. Mislim, da ja. Ker jaz sem opazovala te medicinske sestre kot otrok in sem videla, kaj delajo. Takrat so bile injekcije malo drugače kot zdaj. Sem si rekla, to bi pa delala. Ampak ene tri sestre so bile pa zelo negativne, hude. In sem rekla, ne bi bila rada taka, ne bom. In sem si pol na določene momente premislila, da bom medicinska sestra. Ampak pol, ko opazuješ tiste, ki so pa vendarle nekaj dobrega naredili, meni se je zdelo, da so te sestre nemogoče, no? Da so to ene take skale, ki pomagajo ljudem, ki prenašajo otroke, ki nam dajo igrače. Včasih ni bilo sladkarij in bombonov toliko. Jaz sem bila v Ljubljani in v Novi Gorici v bolnici. Ni bilo enih takih priboljškov. Te sestre so nam pa veliko krat kaj prinesle od doma, kake piškote, pa te zadeve. In to si človek pol zapolni, pa si misli, vzgled so nam bile. Ne? In resnično po osnovni šoli sploh nisem razmišljala, kaj bi bila. Bom medicinska sestra, čeprav mislim, da sem bila takrat ena izmed redkih še v naši šoli, ki se je odločilo za to šolo. Ne? Je srednja medicinska šola oziroma zdravstvena takrat že bila v Celju? Je že bila v Celju, tako da sem, živela sem tiš čas pri stari mami, ker do avtobusa od mojega doma je skoraj eno uro bilo peš. Daleč. In včasih je bila šola tako, da smo imeli dopoldan pouk, popoldan prakso ali obratno, tako da si bil cel dan v šoli. In ni bilo druge poti, ali si bil v internatu ali nekje bliže. In tako sem jaz preživela te 4 leta pri svoji stari mami in starem atu v Višnji vasi. To sta bila čudovita človeka. Stara mama me je ogromno stvari naučila. Tudi mi je približala knjigo, jaz prej nisem rada brala, ona je izredno rada brala in sem se jaz res po njej, da sem pač pa od začetka, da ji izpolnim željo, potem pa že po svoji potrebi. Tako da naporna šola je bila zelo in tudi, ko smo končale šolo, smo pač se večino kar zaposlile, nekatere so šle študirati, nekatere smo si pač kar ustvarile dom in pol ob službi še kakšno izobraževanje. Upravle, jaz sem imela službo, ki sem jo imela zelo rada, nisem čutila potrebe, da bi kakšen faks upravljala ali karkoli. Sem bila pač medicinska sestra s specialnimi znanji. Vendar ste odlično opravljali svoj poklic še danes, kljub temu, da ste že 3 leta upokojena. Se vas vaši sodelavci zelo radi spomnijo, tudi vaši nekdanji pacienti v športu. Ja. Moram povedati, da so mi povedali, da vas poznajo, mojo gostjo nosojišnjo, ko sem najavila in kjerkoli sem povedala, so povedali, fajno babnico boš gostila. Ja, hvala lepa, sem zelo. To so s temi besedami so rekli. Sem zelo počaščena, moram pa povedati nekaj. Mogoče bojo moje punce slišale. Meni je zelo hudo, ko sem odhajala. In še do danes nisem bila v službi. Me kličejo, se pogovarjamo, pridemo skupaj, ampak malo vejo punce, kak je meni hudo, pa kak mi je težko. Vi ste srcem opravljali svoj poklic. Morem najditi pot tja. Če dobimo se v mestu, ampak zdaj je že toliko časa se odmaknilo, da mi je malo lažje in bom se upogumla in šla. Ampak vidim, vam še ni. Ne. Sem se dotaknila malce boleče teme. In mogoče Kira bi mi lahko malo zamirila, ampak tiste moje punce, ko jih imam zelo, zelo rada, moje sodelavke, vedo, da to ni tako enostavno in da zaradi tega se ne morem odločiti, da bi šla tja. In mi že tudi kolegica Kira rekla, pa daj, upogumi se, pridi, bom, rečem. Ampak že rečem, danes bi pa šla, ne morem. Rada jih imam, rada sem upravljala to delo in potem, ko enkrat to zapreš, meni je hudo in pač ne morem. Dobimo se od zun, rada jih imam, se pokličemo in tudi veliko, veliko pacijentov me še zdaj pokliče, prihajajo, moram reči, da tudi po kako pomoč, rada jim pomagam, če se le da,
z našim dr. Đuričom odlično to sodelujemo, on pomaga meni, jaz njemu s kakim nasvetom in se mi zdi, kaj češ lepšega. Imam lepe spomine na službo in bo prišel čas, ko bom malo pozabila to, da sem zaprla vrata svoje delovne dobe. Seveda. Ampak skozi pogovore v bistvu nismo imeli veliko pogovorov oziroma priprav na to najno odajo, ampak smo ugotovili, da naju skoraj isti ljudje vežejo podobni dogodki, podobne dejavnosti, tako da bo ta pogovor definitivno še toliko bolj zanimiv. Kakšni pa so vaši hobiji? Vem, da imate lepe hobije, tudi srčne, mimo tistih plemenitih seveda. Ja, imam kar nekaj hobijev. Zelo rada grem na Frankolovo, v Lipo. Tam je ogromno poti za hoditi. Hodim rada, z mojimi vnučki se tudi rada igram, ampak obveznosti v šoli so zdaj kar zahtevne, tako da se mečkan odmaknem. V hribe rada grem, kar pač zmorem, kolesarim, poleti je meni kolo zakon. Tam ne rabim dobene družbe, se vsedem na kolo, vzamem telefon zaradi varnosti, mečkan dinočko in grem, pa me po 2-3 uri ni. Srečaš koga, malo poklepetaš, pa za sebe nekaj narediš, ne. Ob večeri takle zdaj le ogromno rada berem teh knjig, rada kaj spletem, kakšne copatke, kakšne kape za prijatelje in mi je dan mimo. Men lahko rečem, da mi nikoli ni dolg čas. Jaz si vedno z nečem zaposlim. Doma imamo tudi kuška, našo Zaro rada pelem na sprehod. Poleti, ko rastejo gobe, tudi grem še tolj kraj na sprehod, da najdem kakšne gobe in jih pol... Se spoznate na gobe? Samo ta osnovne, tiste, ki imam najraj. In pol jih razdelim tistim, ki ne morajo v hosto. Tako da hobijev je dovolj. Je dovolj? Je, prav sigurno. Poleg tega pa še vedno lepo skrbite za vašo hišo. Babica, 3 + 4. Čakate? Ne, 2 + 3. A, 2 + 3? Ja, Tajo in Gala imam, zdaj bomo dobili še enega, tako da res sem v pričakovanju, srečna, da bo to, da bo lahko. Drugače sem pa ponosna, da imam doma Ščiro, zeta, ki lepo, vzorno, lahko jih pohvalim, skrbita za naš dom. In tudi mi data, reče ta, lej, to bom jaz upravo, ti lahko imaš kaj drugega. Rada jim kaj skuham, se vidi, zelo rada kuham, zelo rada pečem, pa delim z drugimi. Sama sigurno ne zase. Tako da izpolnim svoj čas. Super. Nisem tista tipična penzionistka, jaz tudi imam vedno čas. Meni to ni doben problem. Pa vi ste relativno mlada penzionistka in po stažu in po letih. Tako da bi bilo prehitro še opustiti vse aktivnosti in to vi definitivno niste storili. Ne. Vi ste članica zelo zanimivega društva, ki pa je tudi povezano z vašim poklicem na nek način. Ste namreč že kar nekaj let predsednica upravnega odbora društva delovnih invalidov v Celju. Tako. Vendar ste aktivni tudi v vaših krajih, kolikor sem zasledila. Tudi v vojniški občini je zaznano vaše delo, prejeli ste neko lepo nagrado, pa v Višnji vasi. Kakšno delo je to? Kaj počnete? Ja, jaz sem tudi kar aktivna v naši občini, občini Vojnik. V prejšnjem mandatu sem bila članica socialne komisije, letos pa sem članica svetnica v krajevni skupnosti Vojnik. Mislim, da s svojim znanjem in svojim delom lahko tudi še kanček pripomorem k boljšemu razvoju, čeprav naša občina Vojnik mislim, da je res na nivoju. In se moram pohvaliti, da imamo tudi občino po meri invalidov. Jaz sem že zdaj 3. mandat predsednica medobčinskega društva delovnih invalidov Celje, kar pomeni, mi pokrivamo 4 občine, Celje, Vojnik, Štore in Dobrna. Smo povezani med seboj, ampak delujemo v teh občinah in nekje je potrebno začeti. In mislim, da je bilo prav, da sem začela z temi spodbujami k tem projektom, občina po meri invalidov prav v svoji občini. Naš župan ima izreden posluh za ljudi, tudi za invalide sploh in z skupnimi močmi, z našim podpredsednikom, upravnim odborom in prostovoljci smo pridobili to listino občino po meri invalidov.
To ni le papir. To je treba delati kar na večjih projektih, treba je opozarjati na nepravilnosti in tiste nepravilnosti tudi odpraviti. Kakšne nepravilnosti so to lahko? Recimo, da so kakšni pločniki, da so preoski, da so ovire, da invalid ne more mim, da so kaki stebri nekje. Recimo, slušne zanke za ljudi, ki imajo težave s sluhom in nosijo aparate. Za slepe ljudi je potrebno jih stvari omogočiti, popraviti. Ti paraplegiki, ki so na vozičku, potrebujejo prosto pot, da se lahko samostojno gibajo in samostojneje živijo. So pa določene ovire, za katere mogoče tudi na občini ne vedo. In ko se o tem pogovarjamo, več ljudi skupaj pride iz različnih društev, povejo svoje probleme in se te ovire laže odpravijo. V letu 2018 smo ta projekt dobili tudi v občini Dobrna. Dobrna ima tudi izreden posluh, saj imajo tam tudi ta center za otročke, ki so bolani, tam bivajo, to je dom Mihe Pintar bivši. Zelo dobro sodelujejo z njimi in oni so tudi povedali določene stvari, kaj jih motijo, kaj bi še lahko. Pravzaprav so ti projekti usmerjeni za vse prebivalstvo in za mamice z otročki, z vozički in za starostnike. Potrebujejo klančine. Tako. In vsi to so projekti, ki se ne delajo sam za 2-3 leta. To se delajo za dolgoročno, mogoče celo za skozi določen pločnik se uredi tako, da je primeren za vse. Kakšna je pa to zadevna zakonodaja pri nas? Je prijazna takšnim projektom? Tak bom rekla, je in ni. Včasih moreš kar obe učki zapred, da lahko greš mimo tega. Malo pa. Ni vse tako črno v državi, kot nekateri vidijo. Vendarle smo še socialna država, ampak žal ljudje smo taki. To, kar se preti tebe, ne, je najbolj hudo in najbolj pomembno. Uh-huh. In če nekaj ne dobiš, si pol žalosten, pa pol tudi kaj pokritiziraš, kar mislim, da ni prav. Ne. To se pravi, da moramo to skepso in črnogledost malce ljudi odpraviti. Ja. Sami pri sebi se zazreti in tudi sami malce pogledati, kaj lahko naredimo v dobro sebi in okolici, tako. Da pa ne bo tako. Najprej moraš pa poskrbeti tudi za sebe. So ljudje, ki znajo, bom rekla, odpreti vsa vrata, znajo kaj povedati, so pa ta eni, ki so doma, so tiho, trpijo, ne povedo. Zato je pa zelo, zelo pomembno, da se med seboj povezujemo, tudi društva, da se med seboj informiramo, povezujemo, da vemo, kako komu lahko pomagaš. Ne? In mislim, da tudi v prvi vrsti tisti, ki rabijo pomoč, največ morajo narediti prav sami. In ravno takšni ljudje, ki dejansko rabijo pomoč, ki jo potrebujejo, se najtežje odločijo zaprositi za njo. Ja. Veliko krat se srečujemo za tem. Naše društvo deluje s pomočjo poverjenikov. To pomeni, da določena oseba obišče naše člane. Zdaj vse ne moreš obiskati. Za tiste, ki veš, ali je bil operiran, ali je bolan, lahko, ali pa v domove upokojencev, kjer bivajo tudi naši člani, pa se tam pogovarja in to veliko krat se zgodi, da ne prvič ne izveš situacije, moraš pa le večkrat imeti kontakt z njim. Se pa marsikaj da. Preko našega društva ogromno pomagamo ljudem. Mi imamo krovno organizacijo v Ljubljani, ki ima tudi določen fond, da lahko... Tudi vi ste članica upravnega odbora Zveze. Ja, že drugi mandat. V letošnjem letu pa sem tudi predsednica socialne komisije, kar pomeni, da skušamo rešiti pozitivno vloge, ki pridejo prav na zvezo. To pa pridejo več ali manj, dajo vloge ljudje, ki zapadejo v hude finančne stiske, da se jim zgodi kakšna nesreča, kak požar, kaka poplava. Potem pa še tem ljudem, ki zbolijo, postanejo na vozičku, so ovirani v hojih, mogoče na birglah, da se jim pomaga prilagoditi bivalno okolje. To pomeni, kake stopnice odpraviti, v kopalnici držala, da se laže vstane, visoke školjke, da si uredijo čim boljše življenje. Vsi strmimo za tem, da se ljudje integrirajo čim prej v normalno okolje po bolezni. Da se ne zaprejo doma in da normalno naprej živijo. Tako.
Omenili ste poverjenike in prostovoljce. Verjetno med temi prostovoljci pa izbirate ljudi, ki pa vsaj malo poznajo stroko, vsaj malo imajo kakršnega koli kontakta odprej ali izkušenj. Verjetno ni dovolj samo dobra volja in srčnost. Ali pač? Tudi če je dobra volja in srčnost, ta oseba gre s tisto, ki je že navajena, ki je že upletena. To pomeni, da gre sta dve, to tako običajno upravljamo te obiske, veliko krat grem jaz zraven, poverjenik, pa še kdo, da gremo v domu pokojencev, da gremo koga doma obiskati. Ampak to so taki kraji, ker se ljudje med seboj poznajo. Pred parimi leti sem se še jaz zelo rada pohvalila, da imamo dost poverjenikov. Leta tečejo, ljudje se staramo, populacija je starejša in naši poverjeniki imajo poprečno starost 75 let. Ja, 75 let. In gospa, ki je stara 75 ali 80 let, še sama obiskuje ta svoj rajon. In to z velikim veseljem. Naš Mirko ni še čisto 80 let, tudi je bolan, ampak on zelo rad pokliče te svoje ljudi, te svoje invalide in jih povabi na ta naša druženja. In meni na pamet ne pade, da bi rekla, lej, zdaj si pa že tudi ti sam tekle bolan, pa Bogi. Čeprav bi včasih le rekla, da bi ga razbremenila, ampak on ima izredno voljo, izreden posluh za ljudi. Skoraj 20 let je bil v pisarni in pomagal. Ne? In, se pravi, da njemu to ni breme, njemu ne. To ni delo. Sprostitev. Njemu je to način ohranjanja družabnosti, tako. Prijetno s koristnim. In ti naši poverjeniki člane poznajo in to je zelo, zelo pomembno. In ko pripravljamo razna druženja, ker druženje je glavni vir vsega, mislim, da vseh društvih, ko jih povabijo, poverjeniki točno vejo, kdo bo šel, kdo bi rad, kdo ne bi rad. In tudi iz terena prinesejo informacije, kdo potrebuje pomoč. Ne? In pri nas imamo, mislim, da en velik plus, kot veliki kraj, velika društva tega verjetno ne morejo poznati teh ljudi. Mi se pa zelo poznamo, redko kdaj ti novi članiku prihajajo, tudi te ljudi poznamo, ali jaz tudi iz službe, ali od kakega soseda, vedo, kdo je kaj. In kdo je kaj potreben, kakršnekoli aktivnosti, kam bi se vključil. Mi imamo veliko teh delavnic in teh aktivnosti, ki jih ne obiskujejo samo eno in isti ljudje. Je veliko ljudi, ki potrebujejo vašo pomoč, ki so potrebni skrbe, ki so dejansko invalidi, takšni ali drugačni. Je takih ljudi veliko med nami? Pri nas naše društvo ima preko 1000 članov. Nekateri se vključijo zato, da imajo določene bonitete, ki jih država nudi. Drugi se zaradi določenih taks pa popusti prikopani. So pa določeni, ki prav namenoma se vključi zato, da bo hodil na delavnice, da se bo družil. To so ljudje, ki so ostali sami. Zaradi socializacije tako. Same. In vedo, da če smo skupaj, da se razvedrimo, da se imamo lepo. Leto smo začeli z pohodom. Krasno je bilo, bilo nas je preko 70, naši prijatelji so prišli zaigrati, jaz sem se bala, ne bo nikogar. 5 muzikantov je prišel, naš član Mogu je pripelo svoje vnučke in že tisto je to mladost, mlad veter, ljudje radi vidijo. In imeli smo 6 ljudi, ki so prišli z birglami, pripelali so jih svojci, so jih pač tu, mečkan so se sprehodili, ampak verjetno so bili... To prilagojen pohod. Ja, vsekakor. Ja. Več skupin, tisti, ki pač imamo to srečo, da lahko hodimo, smo šli čisto krog, drugi manj, ta eni so pa kar tu, da smo se pozdravili, si voščili novo leto. Tako. Pa da so potem malo zapeli, malo poslušali glasbo, malo se pogovarjajo in vsi so vsaj, so mi povedali, da so bili presrečni, da so prišli. Krasno. O vsem tem in kaj dejansko počnete, kako vas najti, kako se pridružiti vašemu delu ali pa postati član zaradi potrebe v takšnem društvu in pa še o marsičem plemenitem, kar počnete, spoštovana Dragica in spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, bomo spregovorili v drugem delu oddaje. Se vidimo čez nekaj minutk.
Dobrodošli še enkrat v oddaji Ženska arena. Moja nocojšnja gostja, spoštovana gospa Dragica Mirnik. Gospa, ki jo poznate prej 40 let iz zdravstvenega doma v Celju in sočasno veliko let v plemeniti dejavnosti pri delu z delovnimi in drugimi invalidi v Celju oziroma kar na Celjskem. Ugotovili sva skozi pogovor, da vi delujete veliko v kraju, kjer ste doma, se pravi Vojnik, Frankolovo, Dobrnalj, Višnja vas, pa vendar temu ni tako. Še širše delujete? Ja, tudi širše. Naše društvo je vpeto v Zvezo delovnih invalidov Slovenije. Delujemo preko koordinacij po regiji. In naše se imenuje Celjska koordinacija, združuje 9 društev, od Koniz do Rogaške Slatine, do Mozirja. In zdaj sem že jaz drugi mandat predsednica te Celjske koordinacije. Kaj to pomeni? To pomeni, da sodelujem z Zvezo delovnih invalidov Slovenije v upravnem odboru. Te informacije, te predloge, ta pravila prenašam predsednikom oziroma predstavnikom teh društev. In smisla pri tej točki, kako pomembno je sodelovanje in izmenjava informacij med invalidi, med društvi in med sorodnimi društvi, ki delujejo na teh področjih. Številke so fascinantne. Ja. To se pravi, da je res veliko teh ljudi, ki potrebujejo tako združevanje, storitve takega združevanja in so to pomoč, ki jo nudite. Kaj dejansko je dejavnost? V prvem delu smo že povedali. Ja, glavni vir in glavna dejavnost je pomoč in osveščanje drugačnosti. Zelo pomembno je, da ko nekdo zboli, ko nekdo postane invalid, da mu nekdo ponudi roko z informacijam, da ga posluša. V društvih po celi Sloveniji, 69 društev je, se res borimo za to, da pomagamo tem ljudem, da jih čim prej integriramo v normalno življenje. Resnično pa je, da najbolj razume tistega človeka, ki ima izkušnje s tem. Ljudje, ki zbolijo na srcu, srčni bolniki, najbolj razumejo jih. Si svetujejo, si dajo navodila, si pomagajo med seboj. In dejansko vidim tukaj en velik pomen, da se ljudje, to se pravi invalidi, z invalidi družijo in tako na ta način drug drugemu tudi lahko prispejo k enim pridobitvi določenih informacij, k izboljšanju njihovega načina življenja. V sklopu vašega delovanja vi osebno izvajate tudi različna predavanja. Ja, kakšna predavanja so to? Mi izvajamo 8 socialnih programov preko Zveze delovnih invalidov Slovenije, kjer dobimo točna navodila, kaj lahko in kaj ne. Najpomembnejši je tak socialni program. Ne? To je ta pomoč, ko smo jo že prej omenili. Drugač pa razno razna zdravstvena predavanja, ki koristijo ljudem za življenje. Veliko krat povabimo sodelavce iz zdravstvenega doma Celje ali kake druge predavatelje, potem kakega psihologa smo imeli, že zdravnike smo imeli, da so izbrali določeno temo. Veliko se povezujem tudi z lekarno Vojnik. Gospa Mateja nam zelo rada, recimo zdaj ko bo takale gripa, smo že večkrat imeli predavanje na to temo, da se ljudje na to pripravijo, da vedo, kako si najbolj sami pomagajo. Ti socialni programi, ki jih izvajamo, so res izključno namenjeni ljudem oziroma invalidom, članov, ki imajo odločbo. Preko Zveze delovnih invalidov Slovenije imamo tudi določene kapacitete v različnih krajih Slovenije. Najbolj so veseli Izole, kjer imamo apartmaje in Term Čatež, kam lahko ljudje hodijo na rehabilitacijo. Zdaj za vse ti programi niso, a ne, ker pač je premalo kapacitet, ampak vsake toliko časa pa pride vsak na vrsto, da ima to možnost, da se lahko ta mečkan rehabilitira. Preko Zveze delovnih invalidov imamo tudi različna predavanja, različna usposabljanja za prostovoljce, za zaposlene invalide. Tam pa so programi enotedenski,
zveza organizirati različne teme, cel teden ljudje bivajo tam, kjer pač je to predavanje, se marsikaj naučijo, spoznajo tudi druge invalide, ki imajo iste težave, se z njimi družijo in mislim, da so ti programi res na nivoju, da se res tudi, kar se tiče Zveze delovnih invalidov Slovenije, zelo potrudijo, da približajo oziroma izvršujejo potrebe, ki jih pač invalidi imajo. Bega me termin delovni invalid. Kaj to dejansko pomeni? Naše društvo bo letos praznovalo 50 let delovanja. In takrat, ko kmalu po vojni je to bilo, ko so se par ljudi se zbralo, da je pomagalo tem vojnim invalidom. Pri pridobivanju razno raznih tehničnih pripomočkov, ki se takrat niso tako dobili, ki se dobijo zdaj. In potem, ko so ugotavljali, kaj je najpomembnejše in koliko ljudi je zaposlenih v določenih podjetjev, ki so invalidi, in so tako začeli potem delovni invalidi naziv imeti. In tako smo pol tudi naše društvo, so naši predznamci, so potem preimenovali. Ker delovni invalidi so tisti, ki so aktivni. Včasih smo imeli aktivov delovnih invalidov ogromno. Zdaj vemo, da so te tovarne šle v stečaj, teh tovarn ni več in se je to mečkan izničil in nima več tistega strašnega pomena. Ker tudi v naše društvo ne vključujemo samo delovne invalide. Vključujemo tudi druge ljudi, ki imajo na podlagi določenih dokumentov status invalidov. Ali zdravniško spričevalo, ali iz invalidske komisije, ali iz centra za socialno delo, ker tudi imamo ljudi, ki zbolijo, niso sposobni za svoje delo in grejo na določeno usposabljanje preko centra za rehabilitacijo invalidov. So recimo tudi ljudje, ki jim je življenje ali pa so se že rodili taki, da niso sposobni opravljati svojega dela, pa jih na določenih centrih za rehabilitacijo invalidov usposabljajo za določena dela in hodijo tudi tja v službo, da se tam nekaj naučijo, nekaj počnejo, da se pač integrirajo v življenje. Častitljiva obletnica, pa tudi skozi vaš govor se vidi, da ste dejansko z dušo in srcem, ste z vsem telesom, ja. Vsaka vaša celica vašega telesa je v tem delovanju in ja. Tudi vi ste sami že ja. Lep konec tega jubileja, član vsega tega dogajanja. Kaj konkretno se recimo ta mesec dogaja? Pripravljate kakšno posebno prireditev v letu te obletnice ja. In pa kako sploh vsakodnevno to društvo deluje? Mi imamo uradne ure dvakrat tedensko, ampak včasih se zgodi še kaj vmes. Delavnice imamo pa po dogovoru, se dogovorimo, potem imamo razno razne športne dejavnosti, ob torkih imamo pikada. No, kakšne pikado, so športne dejavnosti za delovni pikado je zdajle zelo zanimiv, ker je pač čas tak, radi prihajajo. S tem, da imamo najprej urice pogovora, malo si povemo izkušnje, malo težave, malo potarmamo, potem pa igramo. Bolj za, bom rekla, za dušo. Zveza tudi organizira tekmovanja v različnih panogah, med drugim tudi v pikado, tako da se tudi tega udeležujemo, bolj zaradi druženja. Moram pa reči, da smo kar že dobri, ker smo uspehe dosegali. Potem imamo balinanje, imamo keglanje, po letnem času imamo pa veliko pohodov. Ti pohodi so organizirani tudi, da jih preko vabil obvestimo ljudi, preko pošte, preko maila. Kdor pride, pride. Potem pa, ko vidimo, kdo je prišel, pa kaj zmore, takrat se pa odločimo, kam bomo šli, kdo bo šel s tisto skupino. In moram reči, da tudi celjska občina nam tudi malo pomaga, da lažje potem še kakšno malico, ki je preskrbimo. Se udeležujemo tudi vsakoletnega srečanja v Logarski dolini in Kopah. Tam je vse slovensko srečanje. Se peljemo za avtobus, je treba to organizirati, gor je pa pohod, malo proslave, malo druženja in ljudje zelo radi take stvari sprejemajo. Potem imamo tudi razne vrste telovadbe,
vaje si pokažemo, tečaje za nors disko hojo, vsako tako zadevo, ki je pomembna za naše zdravje. Sem vesela in ponosna, hvaležna tudi zdravilišču Dobrna, da nam je dalo lep popust pri kopanjih, kar je za te invalide zelo pomembno po operacijah, da se čim prej rehabilitirajo, da hodijo se kopati, da telovadijo. In če je cenejša karta, se lahko to več, kot tudi Laško, Rimske Toplice. Enkrat letno pa sami organiziramo kopanje v Dobrni in pa v Mali Nedelji. To je pa cel dan, običajno dva avtobusa, razno razna druženja v obliki ogledov mest po Sloveniji, dvakrat na leto, to se pravi spomladi in jesenskem času. Brez organiziranega srečanja težjih invalidov tudi ne gre, pa srečanje invalidov na brezih, to pa obvezno mora biti. To pa ljudje grejo radi, grejo na brezje, grejo v cerkev, pa se pa dogovorimo za eno gostilno, kjer imamo pogostitev, druženje in takrat vedno koga s kako harmoniko povabimo zraven, da se ljudje razvedrijo. Čudovito. Veliko krat mi je kdo rekel, ja, kaj ste to invalidi, ker plešejo, pojejo in veliko krat mi tudi povedo, dve tablete več danes, pa 14 dni sreče v očeh, pa tudi nekaj pomeni. Ne? Pa tudi nekaj pomeni. Ja. Pri vas ni čakalnih vrst? Tako je. Glih zato ljudje radi prihajajo po različne nasvete k nam. Zdaj pa kar znam in vem, jim svetujem tudi sama, kar pa ne, jih pa usmerim na center za socialno delo, na pokojninsko, ker težko je včasih in čakati, zdravniki nimajo toliko časa, hitro opravijo tisto, kar pač morajo. Pri nas pa jim prisluhnemo, časa je dovolj, ljudje se lahko pogovorijo z nami. S tem, da so določene bonitete, za katere ljudje ne vedo. Težji invalidi potrebujejo, težko parkirajo avtomobile, so upravičeni do invalidskih znakov. Mi jim pomagamo te stvari urediti. So ljudje, ki so kasneje zboleli, jim pomagamo urediti telesno okvaro za invalidske komisije, razno dokumentacijo. Usmerjamo jim tam, ko vemo, da je treba. In v teh 15 letih, kar sem jaz vpeta v to delo, moram povedati, da sem že tudi pisala testament. Je prišla gospa, dolgo časa sva se poznale in je prišla me enkrat prositi. Malo sem bila skeptična, kako ja sem v mesto znala, pa ne bom. Je rekla, sam ne me odvetniku pošiljati. Ko vem, da. In potem sem morala tudi sama pridobiti informacije, kako in kaj lahko jaz to naredim, da smo mi dve to uredile in je bila gospa čist srečna. In sem jo tudi potem vprašala, ker ni bila tako socialno šibka, da to ne bi mogla. Je rekla, lejte, jaz sem vam zaupala, vi dobro vete, znali bote to napisati. Je rekla, dobro pa vem, da je lastnoročne zadeve tudi veljajo. Je rekla, vi bote še enega poklicali, da se bo popisal zraven in bo to veljalo. Imela je tri otroke in si je želela, mislim, da je kar vse tri enakomerno jim podelila. Je Lepo. Rekla, da se ne bojo kregali, ko mene več ne bo. Kako je z invalidi ali pa z ljudmi, ki postanejo invalidi, pa so socialno zelo ranljiva skupina? Ja, so. Se pravi, ogroženi, da so že v nekem svojem sedanjem ali preteklem življenju ostali brez služb, niso še dovolj stari za pokoj, nimajo, da živijo od socialne pomoči in podobne stvari. Kako res je, res je to hudo. In skozi ta razmišljanja je pri nas tudi nastala shrambica. Ljudje se med seboj poznajo, to, kar sem že prej omenila. Radi prihajajo k nam in recimo je umrl oče, pa so imeli invalidski voziček. Pa so mi ga pripeljali v pisarno, kam češ te stvari zlagati in spravljati. Vem pa, da jih bo pa nekoč nekdo potreboval. In tako smo se pogovarjali z našo Verico, ki je tudi en tak biser tega, in z županom občine Štore, ki nam je šel takoj na roke in nam je dal prostor, v in katerega smo te stvari spravili. Je sedaj ena zelo plemenita dejavnost. Čudovita stvar. Ja. Ljudje nam prinesejo lepa oblačila, lepe stvari, ki jih ne potrebujejo več, tehnične pripomočke, plenice. Mi spravimo to v to našo shrambico in tudi ponujemo. Imenuje se shrambica, tako, uradno. Tako. In te stvari podarimo
kdorkoli pač to potrebuje. Nikoli ne zahtevamo dobenih dokumentov, dobenih dokazil, dobenih opravičil in ljudje pravijo, da ravno zaradi tega zelo radi pridejo tja, ker ne rabijo dokazil in diskretni smo. Zelo dobro delujejo rdeči križi in v Vojniku, v Dobrni, v Štorah, vse posod na nivoju deluje, ampak ljudi je sram. Še vedno je to tist predsodek, zakaj ravno jaz, zakaj moram zdaj tam v vrsti stati pa prositi za to. Pri nas pa tega ni in mislim, da je to največji plus okrog tega, s tem, da te stvari niso na razpolago samo članom naših društev ali pa občanom naših občin. Kdorkoli, karkoli potrebuje, lahko pri nas dobi tisto, kar imamo. Zdaj, če sem vas prav razumela, imate individualni pristop tako, do ljudi, ki tako, to vrstno pomoč potrebujejo. Tako. Kako to izgleda? Vas lahko nekdo nekam pokliče? Pokličejo Verico ali mene in se dogovorimo, kaj rabi, kje rabi. Veliko krat tudi objavimo, kaj rabimo, ker tega ni na razpolago. To sem opazila na svoji Facebook strani z gospo Verico. Yeah. Sva povezani, seveda tudi z vami. In naprimer njej človek, ki potrebuje to vrstno pomoč, sporoči, tako, potrebujem na primer ležišče za otroka ali voziček za otroka. In mi gremo v akcijo in smo jih že našteto uredili, s tem, da imamo tudi zdaj na razpolago ogromno oblačil, tudi za otroke, ki mamice prinesejo nam, dajo tja, Verica to čudovito zloži, da imamo vse posortirano in ni doben problem priti iskat, kar rabiš. To, kar je na razpolago, dobi bilo kdo. Smo že tudi oblekli družino iz Črnomla, pogoreli so in je gospa povedala, da so ji pomagali. Rekla, ampak vete, kako je bilo meni nerodno, ko sem prišla na Rdeč križ, pa nisem imela enega dokazila. Prav in sem šla domov in si rekla, ne grem več. Pol nas je pa zasledila na Facebooku, kontaktirala, je prišla in je bila zelo vesela, da si je nabrala oblačila, ki so ji pač doma in je vse zgorelo. Ne? Tudi mamice, tudi noseče mamice, mamice samohranilke, vsem smo že pomagali. Tudi starostnikom, od birgl do oblačil in tudi, mislim, da smo že oddali ene 4-5 invalidskih vozičkov. Tudi. Starejši ljudje onemorejo, niso še glih toliko bolni, bom rekla, da bi bili upravičeni do recepta za invalidski voziček in če ga imamo, zakaj ne? Lahko se pele okrog hišče z vozičkom. Ali pa recimo zadnjič je bil en gospod, ki si je sposodil voziček, je rekel, ga bom pripelo nazaj, ker ga ne potrebujem. Šel je na Brezje in si je želel ogled Bleda. In gospa je rekla, da ga je peljala okrog jezera lepo. In je bilo njemu čudovito, meni pa tudi. No. Lepe zgodbe so to. Zelo lepe in pa tudi take, da se dotaknejo srca. Čeprav je žalostno, da obstajajo, ampak so. V manjših krajih, kot je na primer vaš rojstni in domači kraj in Vojnik, takšne ljudi zaznaš. Če jim je nerodno, prideš do njih, poskusiš, ponudiš pomoč. Kako pa je v večjih mestih? Celje je že malce večje mesto. Tudi ljudje so malo drugačni. Ja, nekateri vidimo, nekateri tako, vidijo, pa ne vidijo. Ja. Nekaterim, ki pomoč potrebujejo, je nerodno in ne, enostavno ne gredo do tistega, ki mu lahko tudi pomaga. Tudi taki so. Mi mu ponudimo roko in večina so pozitivni odzivi. S tem, da tu moram pa pohvaliti Center za socialno delo tudi zelo, patronažno službo. Z njimi tudi sodelujemo in se pol pomenimo. So pa določeni ljudi, imamo nekatere, ki, bom rekla, si ne pustijo pomagati. So zaprti vase, zadovoljni s tistim življenjem, ki ga ima. Jaz ne vem, kaj počne cele dneve v tisti sobici. In točno vemo, da bi mu bilo znatno lažje, da bi prišel med nas. Tudi tist dan, ko imamo mi ta srečanja, druženja, en dan bi lepo preživel, bil bi preskrbljen s hrano. Ampak ne želi. Takih ljudi v take ljudi ne posegamo. Ponudimo jim, povemo mu, lejte, pripravljeni smo, pridite, pokličite ali karkoli. Sam res pa je, da so ti ljudje redki. So pa tudi izjeme, jaz jim rečem, svetle zvezdice, ki pa znajo vsaka vrata odpreti. Za vsako stvar, ni da ni, vedo
In mogoče tudi ni tako zelo hudo, da bi tudi lahko majčkan sam zase poskrbil, pa ne. In če lahko dobi na centru za socialno delo pomoč, zakaj bi jaz se malo trudil. So tudi taki, ampak bom rekla, tudi jih je zelo malo. So pa tudi taki, ki dejansko ne morejo, do takih pa vi pristopite, tako, greste tudi na dom. Tako, pokličemo jih prej, ker zdaj je varovanje osebnih podatkov zelo pereča tema, mi jih prej pokličemo ali se pogovorimo svojci, moram pa reči, da smo vedno dobrodošli. Nisem še naletela na nikogar, da bi rekel, da smo poklicali, lejte, vaša mama je vaš član, lahko, pa tu zdaj je članarina se obiskuje, nikoli niso rekli ne. So pa povedali, lejte, da danes imamo to pa to, ne, a lahko takrat in takrat. Tak, da, ja. Omenili ste zakon o varstvu osebnih podatkov, res je pereča zadeva. Kako v določenih situacijah rešujete te stvari? Ja, jaz se malo bojim, kak bo v bodoče, ampak tu smo zelo previdni. Vsakega povprašamo, tudi podpiše, izjave imamo, tako da imamo mi tudi to dokumentacijo, zdaj veliko krat jamramo s to dokumentacijo, da ne govorim o poročilih in še te zadeve, katere moramo prav čuvati, da se karkoli narobe ne zgodi. To so trajni dokumenti in ja, to vse mora... Imamo pa tudi ljudi, ki so zaupanja vredni, vsakega resnično pač ne moreš poslati, da bi kar nekdo. Seveda. Dobro vemo, da vse, kar se mi pogovarjamo v pisarni, kar se zve na domu, se ne raznaša naprej, se ne kleveta, kar se včasih je dogajalo, tega zdaj ni. To je že zdaj tako ustaljena praksa, da mene tu ni strah, da ne bi. Ti naši poverjeni, ki so resnično, resnično zaupanja vredni in s njim zelo hvaležna. In tudi, če kogarkoli obvestim oziroma opozorim, čuvaj to, čuvaj, doben problem. Krasno, krasno delujete in dotaknila bi se še te kamerice. Lahko poveva, kje je, kako, ja, kakšen je njen sistem delovanja. Vem, da je pospravljena kot škatlica, ja, da gospa Verica kljub svoji bolezni in težavam zelo, zelo lepo skrbi za njo. Ona je že po naravi izredno srčen človek in za ljudi in za živali. Če se nje nekaj pove, da nekdo potrebuje, ona gre včasih kar prehudo, rečem, v akcijo. Hoče pomagati vsakemu. In so že bila tudi upozorila, lej, tamle je imel za cigarete, za to pa ni imel, za pijačo je imel, hrane ni imel. Nič nas to ne briga. Mi nikogar ne moramo spremeniti. Človek je lačen. Če imamo hrano, ki jo dobimo, ker Verica je povezana tudi z domom upokojencev v Štorah, pa parimi gostilnami, ki pomagajo tem ljudem, ki težko živijo, da jim dajo hrano. Nas ne briga, kakšen je tako človek je. Treba mu je pomagati. Jaz vedno rečem, ne obsojamo ljudi. Ne vemo, kako pot imajo za seboj. Tudi tisti, ki živijo v domu za brezdomce, imajo svojo zgodbo. Je, zakaj? Ne obsojamo jim, pomagamo jim, če ne pa pejdemo mim. In ta naša skrambica, mislim, da je en tak dom. V tej skrambici imamo ni da ni stvari. In bilo kdo, vsakdo, ki karkoli potrebuje, ne rabi biti socialno ogrožen. Če rabiš nekaj, pri nas imamo, dajmo uporabiti te stvari naprej, da ne bojo pristale v kanti stvari, ki so še uporabne in dobre. In nekoč so bila draga. Imamo oblačila in za moške in za ženske, različnih številk, tako da če kdorkoli, karkoli potrebuje, kontaktira mene ali Verico in se dogovorimo. Kje pa najdejo vaše kontakte? Na Facebook strani? Tudi na naši internetni strani. Tudi imamo vse podatke, tudi na Facebooku je. Obveščamo pa preko medijev tudi večkrat, da se ljudje lahko oglasijo, da lahko dobijo stvari, ki jih pač mi imamo. Pa tudi aktivni ste zelo, tisti ljudje, tisti vaši člani, ki se udeležujejo vaših aktivnosti, vedo, da ste v kratkem časovnem obdobju imeli kar dve veseli srečanji, dogodek v decembru, zaključek leta in tako, pa sedaj že začetek leta. Ker ko smo se družili kot za staro leto, smo šli na ogled najprej parih znamenitosti, malo predavan, potem pa čez mejo k Jeleni in smo se tam tako lušno imeli zabavali in so ljudje izrazili željo, da gremo tudi silvestrovatja. Sicer smo mi zelo navezani, radi gremo v gostišče Turist Frankolovo, kjer nas odlično, odlično sprejmejo, ampak je mejčkan premejhna dvorana za nas vse.
In letos nas je bilo spet kar preveč, tam je bilo pa dovolj prostora in smo imeli odlično druženje. Tudi z malimi pozornostmi smo naše člane obdarili z marmelado, ki smo jo sami kuhali v delavnici. Dve skupini smo zorganizirali, da smo tam, potem smo s kolegico še same te stvari naredile, ker je bilo le treba kar 150 kozačkov narediti. To traja čas, ampak sadja je bilo letos ogromno, naši člani imajo tudi kmetije doma, so nam to podarili, kozarčke smo kupili, dobre volje smo pa imeli, da smo to skuhali in naredili in moj noja smo bili kar pohvaljeni in to je eno tako lepo darilo. Pohvala pa predvsem tiste iskrice v očeh človeka, ki si mu pomagal. Ja. Mislim, da je pa to ja. Najbolj neprecenljivo. Mislim, da ja. To so to stvari. To se ne da opisati. Ne. To ni. Pa tudi mislim, da jih ne moramo kupiti. Tako. Tudi ni plačila za te stvari, ker ogromno src je res osamljenih. Mi, ki imamo en reden dohodek, en nivo, en standard, si sploh ne moremo predstavljati, kako lahko ljudje živijo v podnajemniškem stanovanju s 300 evri. Ampak očitno morajo preživeti. Žal je pač naša politika usmerjena tako, da tudi nekdo, ki je delal 30 let, ima delovne dobe, pa ima pokojnine pod 400 evrov. Zakaj ima tako nizko? Ker je vmes bolel in ni mogel naprej. Ne? Tako. Naše nadomestilo za brezposelne je pa tudi tako. Jaz ga zelo zagovarjam, to nadomestilo, ampak vendarle samo za določen čas. Ko se ti ponudi eno delo, sprejmi ga, pravi ga ali pa nadomestila ni. Drugo je za invalidne ljudi, pač bi morala biti ta nadomestila toliko, da bi lahko živel kot normalen človek. Skozi to, kar ste povedali, je se da razbrati. Časi so taki, kljub temu, da smo mislili, da se to dogaja v filmih, pa drugje, pa v nekih starih časih, žal tudi danes, ja. Se soočamo z revščino, s siromaštvom, dobesedno. In ljudem je treba povedati, pokazati, da to ni sramota. Čeprav je to res največja osebna stiska poleg bolezni, je treba sprejeti ponujeno pomoč. Ja, pa tudi takele stvari, ko nimaš denarja, ko si bolan, te vržejo na tak poden, da nimaš potem volje. Ker imeli smo tudi primere, ko so ljudje ponujali vrtove. Pa je rekla gospa, ne bom, ne morem. Seveda ne, psihično je čist na psu, ne more potem delati. Ker kako ne bo, ko ne ve, kaj bo jutri skuhala otroko. Otrok potrebuje določene zadeve, ki jih rabi za vsak dan, za v šolo in tako naprej. Mm-hmm. In so sigurno to težke stvari. Zato pa jaz veliko krat rečem, ne poglabljamo vse te stvari, zakaj. Ker sigurno nosi eno breme seboj, en vzrok. Veliko krat se srečuje s kom, ki mu rečemo, ja, je neprijazen, je tečen. Ja, mogoče res. Tudi jaz kdaj ne hote. Ampak da si slabe vole, da si žalosten, da te nekaj skrbi, ne moreš biti tak vesel pa imeti elan, da boš ne vem kaj delal. Ali pa zdaj vidimo, kaj se vse dogaja na invalidskih komisijah. Zakoni so zelo, zelo ostri, pravila so zelo ostra, te bolniške so kratke, tudi so travme. Kratke ali pa si jih nekateri tudi ne morejo privoščiti. Seveda, tudi to. Samostojni podjetnik, jaz, da grem v bolniško, tako. Lahko ni zaprem nič. Vrata, lahko ne vem kaj, ja. Kaj bi. In spet, če se to dalj časa vleče in če je to, postaneš kaj? Socialni problem. Tako. Ne? In ti ljudje... In to čez noč. Čez noč lahko. Ne, ni potrebno veliko, ne vem kaj, napačnega početja ali pa karkoli. V bistvu nič napačno. Zboliš lahko danes, jutri, zboliš in si takoj na enem par stopničk nižje, ne? Tako. Ne moreš, pol bolniške ti ne podaljšajo. Invalidske komisije so zelo stroge, zdaj pravila so zelo stroga. Tudi prevozi, recimo bolnih ljudi, ali pa nekdo, ki je sam, nizko pokojninoma, da ti nekdo prinese zdravila z lekarne, moraš plačati. Da rabiš eno dodatno zdravilo, je treba doplačati. In to je vse problem, katerega velikokrat kdo ne more sam rešiti. In kako bo tak človek vesel? Ne more biti. Žalostni je, v skrbeh je. Tam, ko sta mož pa žena še gre, tam, ko ostanejo ljudje sami, je pa kar večja težava. Seveda. Je pa res, jaz vse pri našem društvu opažam, moški redko kdaj pridejo, jih moramo mi poiskati.
moški manj kot pa ženske. Ker očitno se ženske bolj rade govorimo, ne, in se bolj zmenimo med seboj, kje pa kako pa, na kak način si lahko pomagamo, moški pa manj. In tudi pri kuhanju je problem. Ne, na splošno je pri kuhanju problem. In moški ali ne zna kuhati, ali se ne znajde. In kaj se potem zgodi? Zaide v gostilno in se tam navadi potem tistega druženja, tistega alkohola in je spet problem. In potem smo kdaj mi včasih krivični, pa rečemo, le je pijan. Če ima za pijačo, naj ima tudi za to. Ne? Zato pa ne obsojamo, ko res nikoli ne vemo, ne moremo obsojati. Moj oče je živel v bistvu skoraj 50 let z mojo pokojno mamo in nikoli ni kuhal, niti jajca si ni znal skuhati. In toga ne moremo obsojati. Ne. Zdaj pa nekateri, on si ne zna skuhati. Ja, nekateri se prilagodijo, se naučijo in si dovolijo to, da jim še nekdo pomaga. So pa ta eni, ki pa tega ne. Po drugi strani pa tudi opazujem te, dosti hodimo po domu upokojencev, ne, vidimo, kaj vse in kdo vse je tam. Ne. Tudi to je težko in hudo. Nimajo svojih, nimajo obiskov, so glih tako osamljenih, ampak lepo je, da jim v domu pripravijo in druženja in srečanja, da vendarle niso tako osamljeni, ampak obiske še pa vedno pogrešajo. Gospa Dragica, počaščena sem ob vašem obisku. Toplo mi je pri srcu, da spoznam takšne ljudi, ki nesebično pomagajo v bistvu že vse življenje sočloveku, tudi sedaj, ko ste v pokoju, ko bi lahko, da se tako izrazim, uživala, uživate v dajanju in pomoči tistim, ki jo potrebujejo. Zato, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, če poznate koga, ki potrebuje pomoč, pa veste, da si je ne upa iz kakršnih koli vzrokov poiskati, ali pa tisti, ki nas morda gledate, pa potrebujete sami pomoč, naj vam ne bo nerodno. Večja sramota je ne poiskati pomoč, če jo imaš možnost in si pomagati sam sebi, ter se pustiti prepropasti, kot pa če zaprosiš za pomoč. Gospa Dragica in njene prijateljice bodo to storile popolnoma anonimno, individualno, pogovorili se boste z njo osebno, povedali, kaj potrebujete in pomagali vam bodo po vseh svojih močeh. Najdete njihove kontakte seveda na spletnih straneh in pa na Facebook strani. Jaz vam želim, da vam nikoli ne bi bilo potrebno takšne pomoči iskati, da bi gospa Dragica in njena društva in vse koordinacije imeli samo čim več prostovoljcev, pa čim manj uporabnikov takšne pomoči, če bi se le dalo. Hvala tudi vam. Vse dobro želim, veliko uspehov še naprej pri poslovanju in delovanju vašega kluba. Vse srečo pri čakanju novega vnučka ali vnukice. Veliko zdravja tudi vam, da boste lahko z njimi čim dlje uživali. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, želim vam vse dobro. Zamislimo se včasih tudi o ljudeh, ki potrebujejo našo pomoč, ki jih vidimo v našem okolju, pa morda ne storimo nič, pa bi lahko. Lahko noč.